Lanskega prvega vzpona na Ljubelj sem se udeležil s starodobnim Mercedesom 190D. Na letošnji drugi vzpon na Ljubelj pa sem se podal tako, kot je treba, s starodobnim Tamom 110 T10. Potem, ko je ubogljivo vžgal, sem se po spodnji Savinjski dolini peljal do Šentruperta. Tam se mi je pridružil Milan Stanko, ki ga nekateri kličemo Dizel doktor. Še dobro, da je šel z menoj. Dobro jutro. Prvi vzpon na Ljubelj se je zgodil novembra 2024. Organiziral ga je Zdravko Drstvenšek, ZD, ki je kolono vodil z Renaultom Magnumom prve generacije. Našteli smo znamke od Zastave, Mercedesov, Peterbilta, Fiatov, prisluhnite temu zelenemu 691N. Do Tama, Iveka in Scanie. Skupinsko fotografijo smo posneli na parkirišču pred mejo. Pa se vrnimo na letošnji dogodek. Tam je v Tuhinjski dolini začel izgubljati moč. Poklical sem ZD-ja, da bom obrnil, a ta me je prepričal, da sva z Milanom pot nadaljevala. V Lahovčah sva naletela na Milana Štineta in Benjamina Očka, ki sta tudi menila, da ne smeva vreči puške v koruzo. Pripeljala sva se na zborno mesto v Naklem, pravzaprav privlekla. Ob pogledu na lepa vozila s Florovim Volvom F16 na čelu sva takoj postala boljše volje. ZD pa je organiziral prevoz do trgovine z rezervnimi deli. Občudovali smo Fiata 190 z avtentično polprikolico, prvič v živo videli Miranovega Fiata 683 N3 in dobro znanega Benijevega Tama 331 T17. Ob mojem Tamu se je zbral Konzili, ki je čakal Milana. Pred kratkim sva s sinom menjala olje in oljne filtre, za naftni filter pa je zmanjkalo časa. Naslednji dan ga nisem menjal in ostal je v garaži. Milan je prinesel novega in ga zmontiral. Dan je takoj postal lepši. Šele zdaj sem si lahko v miru pogledal še drugi del kolone vozil, ki jih je bilo več kot lani. Prvi je stal Florov Peterbilt, za njim pa Tamov minibus in Fiat 682 T2, ki ga z veseljem vozi Damjan Popit. Videli smo več Unimogov, Žosovega Peterbilta in Scanii 143, Strambus ter s klasično kabino in Himmerjev bivalnik. Vojaški Hammer,
Ford Taunus GXL in Zastava 750 so tvorili spremstvo. In smo štartali. Peljali smo se po stari cesti, saj so nekateri naši starčki za avtocesto dosti prepočasni. Ko smo se začeli vzpenjati, je moj stari tam odlično vlekel. Popolna preobrazba, bi lahko rekel. Pred mejo smo parkirali in si vzeli čas za občudovanje naših lepot. Z Diano se je pripeljal še Klement Polajnar,
ki je tudi snemal karavan. Na Stari Ljubelj smo se podali peš, razen tistih, ki šepamo. Splačalo se je. Zaradi rekreacije, pogleda na stari mejni prehod in lepega razgleda. Napisal, da ni bilo zastonj, več ljudi pride. A to še ni vse. V koči so nam postregli izjemno okusno kosilo in poskrbeli za domačo zabavo. Ker smo na skupinsko fotografijo letos pozabili, je tukaj par fotografij udeležencev, za konec pa še nekaj njihovih mnenj. Kje je šel Fiat? Letošnji drugi vzpon na Ljubelj je enkraten. Ja, ampak Uspeh krasen. vi ste, Avto dela, peš pot pa še boljši. vi ste bili tudi na Lanskemu. Tudi na Lanskemu sem bil. Se pravi, so ma verjetno drugo leto tudi videla. Sigurno, če bo zdravje, pa Fiat, bo oba dobra, naslednje leto zopet. Ampak je pa razlika, letos imate tudi gospod zraven. Ja, letos se je pa odločila, da gre z mano, ker sem povedal, da je tudi potem peš pot gora, ne, tiste 40 minut, to se pa rado udeleži. V redu je, lepo je, malo se podružimo, a ne, in kaj vidimo. Srečno, Hvala, enako. ti si bil prvič letos Prvič in ti je bilo všeč. Prva liga. Zakaj pa nas že zapuščaš Ja, grem balirat, grem bale povijat. s temle? Ja, Ja, pa srečno pot, no? ja, hvala. Lep pozdrav, Ja, živijo. se vidimo naslednje leto. Tako je. Na koncu si nas je veliko želelo pobliže ogledati Hammerja. Mladi lastnik je z veseljem odprl motorni pokrov in lahko smo videli, da je v kabini tako malo prostora zaradi velikega 8-valjnika oblike V. Daj mi, Zdravko, povej, kako si zadovoljen z letošnjim vzponom? Letošnji vzpon je bil napredek napram lanskemu letu. Če se malo bolj pogleda, je raznolikost večja. Več ljudi, nažalost, je tehnologija izdala moj avto, tako da mojega letos ni, ampak bo pa drugo leto. No, moram pa reči, da jaz sem vesel, da smo mojega usposobili, da smo prišli gor. Jaz sem ti takoj povedal, da ne smeš čakati, da moraš priti, da so mehaniki na kupu. Nasvidenje naslednje leto. Gre.